Počivajte v miru. Vse to naše spravno delo naj sprosti Slovenijo, da bodo v njej lahko svobodno in sproščeno ustvarjali in sobivali novi rodovi. Kako je to potrebno, nam priča že to, da se bo od žrtev Krinske jame v imenu svojcev poslovila Petra Dolšak, pravnukinja žrtve, ki želi živeti v Sloveniji. V mesecu juniju 1942 je oče dobil poziv, da mora takoj v vas Begunje, kjer potrebujejo dodatno pomoč pri čevljarskih opravilih v čevljarski delavnici. Oče se je zato s kolesom brez obotavljanja odzval pozivu in odšel. To je bil moj zadnji spomin na njega. Od takrat naprej ga nisem nikoli več videla. Odpeljan je bil namreč na svojo zadnjo pot v Krinsko jamo. Čez 14 dni je moja družina dobila ponovno poziv, da se mora mama nemudoma zglasiti v vasi Otave, saj naj bi oče potreboval nekatere stvari. Ker je bila mama ravno takrat bolna, so se očetu naproti odpravile njene sestre, torej moje tete, ki pa jih je doletela enaka usoda kot mojega očeta prej. Čez leto dni je bila na vrsti tudi moja mama, ki se ni mogla rešiti krutemu in nemoralnemu nasilju, ki je takrat vladalo na Notranjskem. Tako sem ostala sama, brez mame in očeta, brez družine, brez mirnega in spokojnega otroštva. Le Bogu sem lahko hvaležna, da je skozi moja otroška in najstniška leta skrbela zame moja stara mama, ki se mi še danes iz dna srca hvaležna za vso njeno dobroto. Takratnim političnim oblastem ni bilo dovolj, da so mi vzeli najbližje. Čez čas so nam vzeli tudi naše njive. Dogodki iz leta 1942 in 1943 so močno zaznamovali moje življenje. Odzeli so mi dostojanstvo in mi vcepili velik strah pred smrtjo. To je osebna zgodba moje stare mame in je le ena zgodba družine, ki jo je zaznamovala Krinska jama in hrepeni po zadovoljitvi osnovne človekove pravice po življenju oziroma po dostojnem krščanskem pogrebu. Danes, po več kot 70 letih, je prišel čas, da žrtve Krinske jame spregovorijo in si zaslužijo večni počitek v miru in spravi. Naslednji korak, ki je potreben na tej poti, je identifikacija in pogreb v domačem grobu. Krivice, ki je bila takrat storjena, ne moremo nikoli poravnati. Lahko pa poskrbimo, da njihove zgodbe oživijo in opozorimo na nasilje in poboje, ki se je dogajalo v času med drugo svetovno vojno in po njej na Notranjskem. Za zdravo rast naroda je resnica zelo pomembna in jo moramo spričevati. V tem trenutku pa bi se iz strani svojcev rada zahvalila vsem, ki so sodelovali in pripomogli, da so bile žrtve Krinske jame slišane in tako tudi dostojno pokopane. Hvala tudi vsem, ki ste se danes udeležili pogreba. Tvoja žalost, sveta mati, je presegla vse gorje. Ko se dmeri ostri meči, so prebodli ti srce, so prebodli ti srce. Iz naročja bodo vzeli tvojo srečo, tvoj zaklad. Bodo tihi grob zaprli nad sladkostjo tvojih nad.
nad sladkostjo tvojih nad. A ti sama si ostala, njega niki bil je tvoj. Samo en spomin je za te, križ zapustil ti je svoj. Križ zapustil ti je svoj. Ker si toliko trpela, poveličal te je sin. Sem trpečin si v to ložbo, mati svetih bo.